Pozdravljeni vsi. Tukaj smo pravočasno ob začetku ure. Jaz sem tukaj Francesca Fiorentini. Presenečen je za vse, ki so čakali na Simone Milasas. Imamo spremembo načrta in tako sem hvaležna, da lahko jaz začnem z temi desetimi neverjetnimi dnevi eksponenciranja, z mano in z naslednjimi devetimi neverjetnimi facilitatorji. Ta ideja se je pojavila takrat, ko smo bili na sestanku skupaj jaz, Katarina Wallentin in Simone Milasas, kaj še lahko dodamo, kaj lahko spremenimo. To je bilo vprašanje in Simone je bila, mislim, da tista, ki je prišla na plan z imenom eksponenciranje in že samo, ko smo slišali to besedo, smo bili tako navdušeni in to se je tako se je začelo. In to pomeni, da bomo pospešili zadevo z neverjetno hitrostjo. Kaj bi bilo potrebno za vse nas, da bi zaobjeli fenomenalno življenje onkraj tistega, kar smo si kdajkoli predstavljali. In kot verjetno veste in kar ste opazili med tem časom COVID-19, so se stvari zelo spreminjale. Pozdravljena, Pavla. Živo, živo. In mimo grede, če želite, da vas vidim, kdo ste med komentarji, dobro vas je videti. To se bo pojavilo potem na vrhu videa in kje sem bila zdaj. Zdaj pa so me malo zmotili. In v času tega obdobja COVID-19 so se vse stvari spreminjale za vse nas in to ne rečem, da je bilo dramatično, ker je bilo slabo, ampak stvari so se razvijale na takšen način, ki jih nismo pričakovali. In koliko vas je imelo različne na zavedanje v zvezi s tem obdobjem, v katerem smo bili, ali pa ste v bistvu se zavedali prihodnosti in stvari niso bile čisto v skladu s tem, česar ste se zavedali. Mimo grede, jaz sem svetovna koordinatorica za Access Consciousness in delala sem že prej pri ustvarjanju raznih dogodkov za Gary Adena, Sinon in bili so dogodki. Živa Lora in med tem mesecem, v katerem živimo, smo planirali veliko stvari in nismo imeli jasnega občutka kot ponavadi, kam bomo šli. In večino časa sem jaz dvomila vase, sem se spraševala, zakaj ne dojemam, kaj je tisto, česar bi se naj zavedala in sami veste, da zakaj ni najboljše vprašanje. Vesolje vam bo dalo še več sodb tega, zakaj, po čemer sprašujete in to obdobje COVID-19 je bilo takšno čudovito darilo zame in za številne druge ljudi, ki jih poznam. In če ste poslušali zadnje teleklice ali pa vide doktorja Dana Hira ali Simone Milasas, številne druge neverjetne facilitatorje po globalnih temeljih, ki so se zgodili v februarju in sta jih facilitirala Gary Douglas in doktor Dana Hira. Mi smo spremenili tirnice in na začetku smo govorili, da to sem govorila, da ni bilo vse jasno, kaj pomeni, ko preteklost ne obstaja in ko se spremenimo tirnice iz vlaka, se vozimo po eni tirnici in gremo pup na drugo stran, na drugo tirnico, potem določene stvari več niti ne obstajajo, niti niso resničnost, niso relevantne. In kakšno darilo svobode, da lahko ustvarjate prihodnost ne na temelju tistega, da se povezujete s preteklostjo, ampak glede na vaše želje, ki jih želite vi ustvariti. In hvala vam vsem. Večino časa vas bo nekdo vprašal, kaj želite ustvariti v prihodnosti, kaj si želite. To so najbolj izzivalne vprašanja, verjetno, zato ker koliko krat ste bili voljni pogledati, kaj je tisto, kaj si vi želite. Ste si kdaj sploh dovolili biti prostor zase,
da zaznate, kaj se je spremenilo, kaj je tisto, kar si vi želite ustvariti, kakšno življenje bi vi želeli imeti. Živjo Elena in za me osebno je bilo potrebno dolgo časa, da sem prišla v ta prostor, kjer sem bila jaz, jaz prioriteta sama sebi. In to ne pomeni, da s tem izključujem kogarkoli drugega. Sploh ne. Ampak zdaj bi se rada zahvalila že milijardič doktorju Dejnu Hiru za njegovo čudovito knjigo Bodi ti spremeni svet, ki mi je pravzaprav rešila življenje, kajti takrat sem bila na prelomnici, ko nisem več uživala v svojem življenju in govorila sem si, če bojo stvari se tako nadaljevanje, ne verjamem, da bom še želela živeti na tem svetu. Imela sem svojo ljubko hčerko, ki me je verjetno sama zadržala, zato da sem iskala nekaj drugačnega in zakaj bi se rada zahvalila doktorju Dejnu Hiru, ker je prvič v življenju nekdo, ko sem ga poslušala, poslušala sem njegovo knjigo preko audija in če ste me kdaj slišali, leta 2012 nisem imela niti kreditne kartice in da bi zapravila $35 na to knjigo mi je bilo veliko in nisem vedela, koga naj vprašam, hkrati sem se pa zavedala, da sem uporabljala denar kot izgovor, da nisem ustvarjala svojega življenja, kajti če bi morala zagotoviti denar za svojo hčerko, za svojo družino, kogarkoli okoli ima mene, se je denar hitro prikazal, če pa je šlo za me osebno, za moje lastne želje, je bilo pa to velik izziv. In ko sem poslušala audio knjigo, nekaj po glavi lahko poslušate tudi, če se prijavite na beingyouchangingtheworld.com in takrat sem vedela, da so določene stvari resnične zame in ko da mi je govoril, da lahko izberem sama zase. Koliko krat ste bili vi ste vedeli, da če izberete zase danes, kaj boste postali? Kaj če začnete to postavljati vsak dan, to vprašanje? Kaj bi se potem zgodilo? Grozljivo je, kaj ne? Da si pogledamo sebe kot prioriteto v življenju, ampak to je eno od bistvenih elementov, da eksponenciramo te svoje življenje, svoje bivanje, svojo prihodnost. Kaj ti, če ne? Če ne pogledate, kaj je resnično za vas in ne glede na to, kaj ljudje govorijo, ena od najbolj neverjetnih stvari, ki so na tem planetu, je razlika, ki mi v resnici smo. In ko pogledate to lepo razliko, ki jo predstavlja vsak, ni nobene sodbe, nobenega tega, kdo je pravilen, kdo je napačen, kakšen je pravi način, kako kreirati, kako se obleči, ni pomembno. Mi smo vsi različni in za me osebno mi je to dalo toliko svobode in toliko tega, kako naj rečem, kot da bi imeli avto s 6 predstavami, da bi lahko ustvarjali nekaj večjega, in kar sem vedela, da lahko so ustvarjam. In jaz izbiram zabavo in obilje, je nekdo napisal. Čudovito in kaj še? Kaj, če lahko izberemo karkoli? Kako bi to bilo videti? Kaj, če ni nobenih omejitev? Kaj, če je samo prihodnost? In vi ste tisti, ki jo danes ustvarjate. In leta in leta sem poslušala Garyja Douglasa, kako govori, vi ne ustvarjate prihodnosti na podlagi preteklosti, temveč jo ustvarjate na podlagi tistih izbir, ki jih zdaj izbirate v tem trenutku. In v tem trenutku življenja bi mi je to naredilo veliko več, je bilo veliko bolj smiselno. In če vam to nima smisla, potem razmislite o tem. Jaz mislim, da sem poimenovala to, da ste kreator svojega življenja in prihodnosti, kajti je ena od stvari,
ki jih vaš čas objemam z orodji Access Consciousness, je dobesedno to, da prepoznavam, da karkoli jaz izbiram in potem sprašujem, se bo udejanilo. In večino časa, po čemerkoli sprašujem, se prikazuje na različne načine. In spomnim se, ko sem začela z Access Consciousnessom, jaz sem pobirala, nabrala v nekaj mesecih končno denar, da sem lahko se udeležila Access Bars delavnice in potem sem delala tedenske izmenjave s prijateljico in vsakič, ko sva začele seanso, me vprašala, če bi lahko imela karkoli iz te seanse, iztržila karkoli iz te seanse, kaj bi bilo in nekega dne sem rekla na glas, veš kaj, rada bi potovala po svetu, spreminjala življenja ljudi in ob tem kreirala denar. In potem, po nekaj letih kasneje, ko sem se opazovala, kako skačem iz enega letala na drugega in obiskujem eno mesto za drugim in ustvarjam za Access Consciousness, nisem vedela, da je to tisto, kar sem si jaz želela, ko sem postavila tisto vprašanje. Nisem vedela, kaj ti ne rabite ugotoviti, kaj to je, kako se bo to eksponenciralo v vašem življenju, ampak obstaja energija, ki ko postavite vprašanje in časih nimate niti besed, kako bi to opisali. Obstaja energija na podlagi vprašanja, ki ga vi postavite, ki se bo pojavila. In to ne pomeni, da bo imela določeno barvo, določen izgled, določen obraz. Gre za vas, da boste prepoznali to energijo in spraševali potem in izbirali. Ne vidim vaša imena, vidim samo Facebook uporabnik. Hvala vam vsem za te komentarje. In kaj če ste vi kreator svojega lastnega življenja in vaše prihodnosti, da ste, pomeni, da ste tudi vodja vašega življenja in prihodnosti. In še ena stvar, ki jo lahko zaobjamemo, lahko dobimo veliko svobode. In da bi več rekli na to temo je, ko ste vi kreator svojega lastnega življenja in svoje prihodnosti, ni nikogar drugega, ki vas lahko nazoruje. Nihče vas ne more omejevati, vas ustaviti. Edini, ki se lahko ustavite in omejujete in kontrolirate, ste vi. In če se nekaj prikazuje v vašem življenju, po čem niste niti spraševali ali pa tega ne cenite tako zelo močno, kaj če bi to pogledali s takšnim prostorom svobode in si rekli, če se je ta stvar pojavila, nič se pravzaprav ne pojavila v vašem življenju, vi ste to na tak ali na drugačen način izbrali in če ste to izbrali, to pomeni, da lahko to spremenite, ker nihče drug tega ni vam usilil. In to so bile osnovna orodja zame, da si pogledam vsako stvar, ki sem jo jaz ustvarila, če mi ni všeč, lahko to spremenim. In če mi je všeč, lahko to eksponenciram. In če se vrnemo nazaj za to temo, veliko, ki jo imamo, da si pogledamo pravilnost in napačnost, kaj če bi lahko izstopili iz teh pravilnih in napačnih izbir in vsaka izbira, ki jo naredite, da je samo namenjena temu, da imate več zavedanja. In pogledali bomo še nekaj drugih komentarjev, odkar sem te spoznala leta 2014, si postala bogatejša in imaš možnost izbire. O ja, zanimivo je kako, in hvala, da si to rekla, kaj ti istočasno, kaj če bi kdorkoli, ki ga pogledamo, lahko bil nam navdih. In če se ne rabimo primerjati z nikome drugim,
To je bilo eno od daril, ki je bilo zame, da sem toliko ljudi občudovala za tisto, kar so izbirali. Bili so takšen navdih in sem se spraševala, kako sem lahko tako srečna, da vas vse spoznam in imam Simone, Gerija, Dana, Brendona, Katarina, vse druge facilitatorje, da pridejo. Ne morem jih niti vse imenovati, ker bi morali tukaj biti nekaj ur in seveda bi koga pozabila. Ampak ko sebe primerjate z drugimi, je to začetek ustavljanja vaših kreacij. Če pa v bistvu pogledate vse okrog sebe, izberete tisto, kar je pravilno za vas in kaj je zabavno za vas. In Dr. Dane here, če tega niste dobili, prosim, dajte. To se nahaja v trgovini. Mislim, da je tretji klic čez nekaj dni, ampak tiste tri zadnje klice, ki jih je naredil, so bili povezani z hvaležnostjo. In jaz sem poslušala ta klic že najmanj trikrat in mislila sem, da sem oseba, ki ima nekaj pojma o hvaležnosti, kajti hvaležnost je vedno bila moja prijateljica. In bila sem hvaležna za vse in vsakogar v svojem življenju. Ko sem začela resnično uporabljati orodja, pet elementov intimnosti, je tam tudi hvaležnost in še posebej ta hvaležnost. Jaz sem imela kar naenkrat mir z seboj, z družino, z bivšim možem, z ljudmi, ki so se grdo obnašali do mene in to se je začelo eksponencirati skozi leta, to se ni ustavilo. In jaz sem mislila, da sem nekdo, ki je seznanjen s hvaležnostjo, ampak po klicu z doktorjem Danom Hirom sem lahko zaznala, da je on bil zmožen odpriti drugačna vrata glede hvaležnosti in da sem to začela gledati na čisto drugačen način, z drugega zornega kota. In rekel je na tem klicu, jaz vas izzivam, da napišete 1000 stvari, za katere ste hvaležni in prosim, zavedajte se, da je lahko biti hvaležen za vse lepe, prijazne, prijetne stvari, kaj pa če bili hvaležni za vse, kajti hvaležnost je energija, ki dejansko ustvarja vašo prihodnost. In ko sem slišala za 1000 stvari, pozdravljena, Laura, hvala ti. Ko sem slišala za teh 1000 stvari, sem si rekla, o, Jezus, ali lahko sploh napišem toliko stvari, lahko naredite karkoli želite, ampak ko usmerite energijo na to, se že začnejo stvari spreminjati in spomnim se mojega življenja pred accessom ali pa po accessu, verjetno sem več sebe zdaj, kot sem bila prej. Bila sem bolj v preteklosti, živela sem bolj v preteklosti, mučila sem se, da bi prepričala ljudi do tistega, kar sem vedela, da je mogoče in zdaj z access consciousness orodji obstaja tudi to dopuščanje in to je še eden od tistih petih elementov intimnosti, da ste v tolikšnem dopuščanju česarkoli, kar ljudje izbirajo. In če nimate pogleda glede tega, kar ljudje izbirajo in jih prepričujete, da morajo ustvarjati z vami svojo prihodnost, kaj če vam tega ni treba, kaj če ste lahko zanimiv pogled in ste v dopuščanju vsega in vsakogar. Kajti, ko nimate pogleda glede tega, kaj morajo drugi ljudje izbrati, bodo ponavadi izbrali vedno nekaj boljšega, večjega. Ljudje bodo vedno izbrali manj in če morajo izbirati proti nečemu. In to je eden od elementov, ki vam lahko omogoči eksponencirati, živeti življenje v vaši prihodnosti. Nekdo je napisal, da tekmovalnost za drugimi ne deluje in v bistvu se te zato ti priznava to. Ja, to je res, kajti če se vi primerjate z drugimi,
se morate vedno soditi. In kaj če je eno od neverjetnih stvari, jaz se vedno gledam kot otroka, da imam energijo otroka, zame je vse lepo, če tudi imam intenziven obraz na sebi, jaz v tem uživam, kaj ti veliko več je energije, ki jo moramo uložiti v to, da se moramo z nekom primerjati. In nekaj se je pojavilo zame, veliko sem delala, ko sem začela v Accessu, me je veliko ljudi vprašalo, kako si postala svetovna koordinatorica. Jaz nisem potem spraševala, da bi postala svetovna koordinatorica, ampak seveda nič se nam ne zgodi samo po sebi, mi to ustvarimo in jaz sem to ustvarila, zahvaljujoč številnim drugim ljudem, ki so zaupali vame. Oni so v meni videli nekaj, oni so v bistvu priznali razliko, ki je sem, o čemer smo pregovorili. Še posebej, da smo mi ta različnost. In ni potrebno imeti nobene sodbe v zvezi s tem. To je vaša zmožnost in vaša super moč, da ste drugačni. Pozdravljena, Samantha. Torej, jaz sem začela najprej z knjigarno, potem me je nekdo verjetno opazil, ker so mi rekli, da sem zlagala deke na seminarju in sem vsem pomagala na okrog in večino časa, ko so mi rekli, da naj nekam naredim, nisem vedela, kako to narediti. Jaz nisem vedela. Prvič, ko sem sedela za registracijami pred številnimi leti, so mi rekli, da potrebujejo nekoga, ki bo govoril italijansko in to in to in to. Nisem imela niti Gmail računa takrat, ampak o tisti energiji, ki smo se prej pogovarjali, jaz sem poznala to energijo prihodnosti, ki jo želim ustvariti in bila sem kot otrok, ok, lahko to naredim. In verjetno sem vsakič, ko so mi rekli, da naj nekaj naredim, nisem imela vseh odgovorov, ampak sem bila pripravljena biti in narediti vse. In kolikokrat ste vi pripravljeni biti in narediti karkoli in brez da bi se pritoževali in ste hvaležni po tistem, kar sprašujete. Vse, kar to je in vse, kar pride na površje za vse vas, boste uničili in razgradili, prosim, right and wrong, good and bad, pot and pok, all night shorts, boys and beyonds. In resnično je tako, da smešno je pogovarjati se sama sabo, ampak prvič imam tako dolg Facebook Live, zelo sem hvaležna za vse, ki v bistvu gledate in vsi prevajalci, ki zdaj prevajajo to in to objavljajo v različne Facebook skupine, zdaj v danes in naslednjih 9 dni in vsi tisti, ki pomagajo to ustvarjati, mi ne vemo, kaj bo to ustvarilo za prihodnost, ampak ta kreacija ima energijo prihodnosti, ki je povezana s tistim, kar mi želimo ustvariti. Dajmo videti, kaj se bo pojavilo. In zdaj vsakdo želi se ukvarjati s knjigarno, kaj ne? Ampak kjerkoli ste, karkoli boste delali, vas bo pripeljalo naprej. Simone Milasas vedno govori, da je začela z audio posnetki, da je v bistvu snemala na seminarjih, prav tako tudi dr. Dane Heer. In kaj vi veste, če bi si dovolili vedeti, bi udejanilo tisto, kar si vi v resnici želite. In koliko krat se izogibamo sebi postaviti vprašanje, kaj jaz resnično vem. Kaj vi veste, kar bo ustvarilo prihodnost, ki si jo želite? In mogoče zdaj trenutno nimate odgovora, kaj ti vprašanje ne postavljamo zato, da bi tako imeli odgovor, ampak da bi dobili več informacij. In vsakič, ko postavite vprašanje, se odprejo vrata možnosti.
In ko postavite vprašanje, istočasno je tudi pride več informacij in pripravljenost, da bi prejeli informacije. In ko prejmete informacije, ko vprašate in prejmete, te dve stvari gresta skupaj, kako potem lahko ustvarjate svojo prihodnost in svoje bivanje. Če prejemate, to ni zelo odprto. In prav tako je to nekaj, kar lahko vadimo vsak dan, da eksponenciramo. Kaj če, kakšna energija prostor zavest izbira čarobnost čudeži, misteriji in možnosti, smo lahko mi naša telesa, da eksponenciramo naše naša vprašanja, naše prejemanje, naše zavedanje, naše vedenje, bitje za vse večne čase. In vse, kar to preprečuje, boste uničili in razgradili. Right and wrong, good and bad, pod and pokolne, shorts, boys and beyonds. Poglejte, Elena je zdaj prevaja v bolgarščino. Hvala ti, Elena. Jaz sem Eleno prvič spoznala na Novi Zelandiji 2015. 2014 in ona je originalno iz Bulgarije in spoznali smo se v Novi Zelandiji. To je bil tako dolg polet zame. To je bil eden od seminarjev, ki sem ga izbrala, ki je eksponenciral mojo prihodnost. In spomnim se, da ko sem šla na ta 7-dnevni dogodek, je bilo to ekonomsko velik strošek, da sem pustila svojo hčerko za več kot 10 dni in sem izbrala resnično zase. In prvič sem takrat zaslužila veliko več denarja in potem sem izbrala iti na Novo Zelandijo ali pa razmišljati o tem, da bi investirala v stanovanje, ker sva z hčerko še takrat živeli skupaj z mamo, postavljala sem si vprašanja in sem se spraševala, kakšno bo moje življenje čez 50, 100 let, če bom to izbrala in odgovor je bil tako jasen, ni mi bilo treba niti postaviti vprašanje, ampak želela sem si imeti več, v bistvu dobiti neko potrditev in šla sem v Benetke in sem spraševala, bi naj šla, bi naj ne bi šla in potem sem govorila tudi z Stevenom Bowmanom, če ga ne poznate, ampak mislim, da ga Čutisa in Steven sta dva neverjetna človeka, ustvarjalca, pisatelja, govorca in neverjetna prijatelja in Steven mi je rekel, veš, Francesca, v prihodnosti, ko boš na tisti točki, ko boš facilitirala seminarje, bom jaz v kotu sedel in poslušal, kaj govoriš. In ali bi bila to prihodnost, ki si jo želiš. Takrat to ni imelo nobenega smisla zame, ampak on je imel takšno čudovito energijo kot oče in to je bilo to dovoljenje, po katerem sem spraševala in sem si kupila karto, plačala za seminar, potovala 30 in še več ur, da sem šla do tistega dvorca, kjer smo imeli seminar. In po tem seminarju se je moje življenje tako začelo razširjati, eksponencirati. Simone Milasas me je vprašala, če lahko delujem z njo in z timom za radost poslovanja in vse te majhne stvari, kajti če tega ne bi izbrala, jaz ne bi bila tukaj, kjer sem danes. Tako da, kaj je tisto, kar vi veste? Kakšne izbire lahko vi danes izberete, ki bojo ustvarile prihodnost, ki si jo želite? In jaz nisem nikoli vprašala potem, da, kjer sem danes. Vedno je obstajala energija, ki se mi samo sledila. Hvala vam. Hvala, hvala. In vidim vaših imen, ampak samo Facebook uporabnik. To je cool. Skoraj je 30 minut, upam, da ste se ob tem zabavali. Jaz sem se in
prosim, podelite ta video z vašimi prijatelji, povabite jih sem, če vam je bilo všeč. Jutri je nova facilitatorka, neverjetna Susanna Mittermaier in sledili boste lahko temu. Imamo Davida Kubisa, Katarino, Kalpano, Divo, Lisen, Shannon O’Hara, Brendona Watta in Simone Milasas in koliko se lahko vsi zabavamo. In hvala, hvala vsem. Adiós.